Moje ime je Katja Štok. V 10 letih sem pripravila članke o različnih temah, predvsem o zunanji politiki, o položaju žensk v družbi in tudi o okoljevarstvenih temah. Objavila sem več kot 260 avtorskih člankov o slovenski arhitekturi in oblikovanju, objavljenih v rubriki Lepota bivanja. Ampak veste, kateri moj prispevek je bil najboljši? Najboljši je tisti, ki sem ga objavila danes.